Naj nam naša vlada, zagovorniki brezglave privatizacije, odgovorijo na vsa ta vprašanja. Ta isti slab gospodar država nabildala je oropane banke, katere su se igrale sa državnom srebreninom, finančnim inženjeringom. U oropana podjetja se nisu dali ni centa. Ne bomo kolonija i ne bomo podložniki, ne domaćih i ne tujih kapitalistov. Danes smo tukaj da si utajeno moć uzamemo nazaj in začnemo ostvarjati svet kakršnega si mi i ne naši gospodari želimo. Da iz slovenskega državnega holdinga, ki je bil ustanovljen za razprodajo, naredimo organizacijo, ki bo upravljala to premoženje po volji delavcev. Da iz državnih podjetij preženemo tajkune, lobije, politične nastavljence in njihove podrebnike. Da si podjetja, ki jih je ljudstvo svojimi žuli gradilo skozi pretekla desetletja, danes pa jih oblast prodaja za drobiž, končno vzamemo nazaj. Danes, tovaršice in tovariši, bomo ustavili privatizacijo, jutri začnemo uvajati delavsko upravljanje. Prodaja je izdaja! Prodaja je izdaja!